Dobar dan, danes se pogovarjava s kolegom, komikom, kakor se že dolgo cajt nisva slišala, ampak ima nekaj novega za vas. Dobrodošel z nami danes Perica Jerković, živjo! Hej, hej, Matej! Hej, hej, Perica, kje si legenda? Hej, čaki malo, imam telefon na vibri, da ga popravim, čaki. Ja, ok, dobro. V redu, stari, v redu. Tokrat že privajam bolj, več delam, ne, men ga sirjemo, ne. Zjebo sem si prst, ko sem bil doma, na nogi seveda, ampak je že v redu, je že v redu. Kako si pa ti, Perica? Malo v redu, stari, evo, delamo neki, pač zaprli so nas pet nastopanje, odpadlo čisto črta, ne. Tako da treba je nekaj delati in evo, projekt Hej, hej, ki je nastal med prvim lockdownom. Je super. Kako pa je ta za en projekt Hej, hej, sploh? V bistvu gre za vedno med feni pa zvezdniki ali pa znanimi osebnostmi ali pa ne vem, kakorkoli tisti, ko je kao, tega pa poznam. Torej z vseh področji, z področji športa, področja ne vem, glasbe, komedije, igralstva, vedno je neka taka barijera med temi ljudmi in med njihovimi feni. In ta projekt je tak, ki podira to mejo. Ni nič novega, to že obstaja v svetu. Mnogi vejo za kemijo.com, mnogi vejo, malo manj ljudi potem ve za ostale, za Gricli, ali pa Starsona, ali pa OnlyFans, ki ima še to tako neko porno komponento zraven. Ampak v resnici pa ja, gre za to, da pač ti stopiš v stik z znano osebo, ki jo imaš rad, ki jo podpiraš na tak ali drugačen način, ki ti všeč, že, ko jo vidiš, je tako, ta tip mi je pa cool, ne. In lahko ga pač vprašaš potem, za kakšen nasvet, lahko ga vprašaš za kakšno mnenje. Največkrat ljudje sprašujejo za, lahko mojega frenda presenetiš temu, da mu voči za rojstni dan. To je najbolj pogosta stvar. Mislim, da cirka 70% takih je naročil, ker ljudje hočejo, da nekomu nekaj voščiš, da ga presenetiš. Marsikdaj je to darilo. Ne? Torej, ne naročiš zase, ampak za nekoga, ki ga poznaš. Včasih pa tudi zase, zakaj pa ne. Kdaj tudi treba sebe malo nagraditi, ne? Zakaj pa da? Pa ja, le, mislim, če bi jaz imel, ne vem, ko sem bil star, ne vem, 17-18 let šanso, da stopim v stik pa se pogovarjam ali pa vprašam kaj, ne vem, enega Đurota ali pa, ne vem, Jonasa ali kakorkoli, bi tako, da bi to naredil, sploh ni dilema. Ali pa, če bi mi kdo to podaril, da mi, ne vem, Đuro voši vse najboljše, stari, jaz bi padel po tlej pri 17-ih. Zdaj ne, takrat pa je. Zdaj tako po telefonu, Đuro, kje si, rojsi na dan, vse najboljše, top. Ej, se kripa rojsem dnevi, ne dolgo tega se imamo rojsem dan in z najnem kolega Marko Kubram Urpem sva bila zadnjič na kavi tudi in boš povedal, kako potegavščino te pa ob naredil? Ej, Murč je najboljšo foro. Zdaj, kar nekaj teh internih for bilo, vsakič, ko me kdo vidi na mesto, hej, reče hej, hej, ne, me zajebavajo, pa tako naprej. Ampak, pa mar si kaj se rima na hej, hej, kot tako naprej. In je Murčin pa bil še najbolj izviren, on pa njegova Ana sta mi za moj rojstni dan zaželela moj video. Tako da v bistvu sem nekako uvidel samemu sebi vošču rojstni dan, tako da je bilo enkratno. Ampak ja, se je tudi od Noaha Čarne, jaz sem dobil eno to celo objavu, en tak primer, ko on nekaj mi vošči, pa tako. Je bilo kar nekaj teh internih, pa recimo Boštjan, ki je tudi v projektu, je naročil za enega svojega znanca od robežnika video, ne, pa tako naprej, pač začeli smo s tem, da vemo, kako to zgleda tudi z uporabniške strani, ne, in je kar zabavno. Ampak zdaj sem pa posnel tudi sam več dejanskih naročil za ljudi, katerim je to v osnovi namenjeno, ne mi med sabo, ampak ljudje od zuna in tudi to je bilo kar zabavno. Celo en je nekaj objavil večerov na Facebooku in ja, začelo se dogajati, bom rekel. E, to je super, to je super. Mi smo drugače govorila, gledalci pa tega ne vedo. Se pravi, leta 2015 sem jaz uporabil vse svoje veze in poznanstva, da sem za starega očeta naredil prav to, kar ti zdaj delaš. Tudi sem
Staro sem se že pokojen zdaj, ampak tudi sva se dosti pogovarjala o politiki in tudi spoštovajo bivše predsednike, z izjemo seveda trenutnega. In tako da, ja jebi ga, sem ozrihtil tudi Miljana Kučana in dr. Danila Tirka, da smo vošli za 90. rojstni dan. Ne, kako si to ozrihtil? Kako ti je uspelo? Stari, fora tem, da sem ful vjes ponucil, veš, lažje bilo naročiti na Hej Hej, ne, ki zdaj to opcija. Ja. Tega videa bom kazal, ker sem imel glupo, da ne bom kol na spletu, ampak imam na telefoni. Ja, ta storitev je obstajala že prej. Ne? Torej, to je obstajalo že prej, samo ljudje so pač, tako kot si rekel, nucali veze in potem ponovali, kjer je Slovenija majhna, je tisto zeba unga, ki pozna unga, ampak potem včasih niti ni uspelo ali pa ne vem, tisti je dobil, pa si je rekel, ok, ne bom, ne. In v resnici manjka tukaj tisto, da je nekaj tudi unike na drugi strani od tega dobi. Oziroma, da je sploh za v štartu, ne, in da potem on tudi ima nekaj od tega, ker drugače, če si ful izpostavljen, če si en Peter Polis, za razliko od mene, ki sem dobil pred tem kakšnih 15 popraševanj pred tem projektu, seveda v vseh teh letih, ba je, da jih Pero dobi enih tako 20 mesečno, ne. In potem ti seveda ne boš šel od tega. In potem sem popraševal malo tudi, ne vem, Vida Valiča, Lada Bizoviča, in tako. In so rekli, da dobijo in včasih pač posnamejo, kakšnega ignorirajo in tako naprej. Zakaj? Zato, ker to ni pač poslovno bilo urejeno. Ne? Tako da zdaj pa je. Ja, super to. Se pravi, ta platforma, to hej.pk.si si igraš, ne? In tam ja. Zbereš zvezdnika in potem, a mu napišeš, kaj bi rad, ali bo da sam nekaj istočnice, pa mora sam sestaviti. Napišeš v bistvu, kaj bi rad in če hočeš za kakšnega prijatelja, potem ful opišeš, pač daš čim več informacije o temu človeku, ker on seveda njega ne pozna in potem rabi neko informacijo. In zaenkrat je bilo super, kako so recimo meni pošiljali, pa je bilo zelo detaljno napisano, ima rad to, vozi ta avto, hodi v službo tudi med dopustom in potem tako najdeš kaj tako, bo tisto, ok, zato se on pa prijel, pa ga malo zapikal. Tako da ja, ti napiše vse noter, kar bi radi. Ne? Moja najljubša zgodba, ki sem jo slišal še pred tem, pred smo mi to vzpostavili, je od Petra Polisa, ko je baje nek oče njemu pisal, je rekel, ej, moj mali je ful tebe ima rad, ful si mu idol in drugače je pa zelo slab v matematiki. Vse drugo rastura, tudi obšolske te dejavnosti, karate rastura, ampak matematika mu ne gre, a bi lahko ti njega malo spodbudil prek video sporočila, da popravi matematiko in Pero je rekel, ok, bom. In je posnel in pa je, da mali od takrat naprej rastura matematiko. Tako da, meni se tudi... In pazi to, v zahvalo mu je pa foter poslal Jeleno Hrbet. Lep. Ja, če pogledaš, v bistvu ta storitev torej je že obstajal. Ne? Zdaj ni vsak bil toliko cool kot ta foter, da je čutil potrebo, da še nekaj da perotu za meno za ta trud. Ne? In Jeleno Hrbet roko srce ni neka idealna valuta. Ne? Ampak hoče reči, da je ta stvar že obstajala že prej. In potem smo ga samo pač naredili tako malo bolj smisel. Ej, pa aj treba komu tudi kaj pomagati pri pisanju tega materijala, ali znajo ljudi dosti dobro sami napisati? Ne, pa se ne gre za neko hudo pripravo. Ni tukaj nekih komikov, ki bi pisali materijal tako za roste. Ampak pač, ko dobiš tisto, sam se nekako spomniš, kako boš ti zdaj odgovoril na to. Seveda, samo da rečeš, vse najboljše ni dovolj, moraš še kaj tako zraven povedati, moraš narediti neko čistitko, ki je kakorkoli zabavna, je zvirna in potem gledaš, da se potrudiš, da je čim bolj. Ker potem ljudje, če so navdušeni na tem, bojo to šerali, če niso, niti ne bojo šerali, tako da tebi kot avtorju je interes, da ti narediš čistitko, ki je cool. Ja, ja, to se je zelo dobro povedal. Imaš pa tudi zelo zanimiva imena, pa v bistvu vsak ima nekak svoj stil, ne, recimo, imaš Bokita Nahbarja, ne, pa imaš recimo Freddy Millerja, ne, kakor ne moreš vsakem dati, ker isto za prebrat, ne, ste vsak po svoje malo posebe. Točno tako, jaz sem ful navdušen nad dejstvom, da je Boki pristal, ne, Boki je gor dobrodelno, by the way, on je pristal za to, ampak potem bo, pač, ko pride naročila, bo ta denar preusmeril neke dobrodelne organizacije in sem se pogovarjal z Đurotom, tudi je rekel, da je potrdil sodelovanje, ampak je rekel, da se kasneje priključi
in tudi on hoče biti gore dobrodelno. Ne. Tako da tudi takim je treba odpreti vrata, mislim, tudi takim. Jaz sem to že pri NBA-ju, že zdano gotovo, zelo posnemam ta njihov model delovanja. NBA zelo lepo ukorporira dobrodelnost v nekaj, kar je komercijalno. Ne. Tako da ja, Freddie Miller, pa jaz pred tem ga nisem poznal in sem totalno, ko bi rekel, navdušen na tem, kako profi je ta človek. Ne. Zdaj je posnel eno stvar, ko jo tudi bomo objavili za enega, ki je dvakrat padel vozniški izpit in zdaj on je posnel pesem, kjer ga spodvodi in meni je top, ko me čakam, da prije ven. Čaki, prav za posebej za tega človeka je napisal komata, ali ko? Tako, za človeka, ki ja, vse boš vedel, noče in zdaj je preveč, moraš vedeti, ful je zabavno. No. Ampak hoče reči, jaz kot nekdo, ki poskuša furati ta biznes, sem navdušen na tem, kako on resno pristopi, tehnično kvaliteto, da je dober zvok, in, pa vse je glažbenik, ne, ampak hoče reči, da res je profi. No. Zato, gledal sem, uno stari umrl sem, ne, s komiki pogovarjali, bivše juge, iz bivše juge, pa do pivci bil pa ti v Maribori, ne, ki se ti glih Luka razli. Ja. In tam si rekel, komedija, to lahko delaš do groba, ne. Ampak, zdaj, sem je radil. Tamal. Ja sem rekel Luka. Dobro, najbolj Luka za javnost. Ne, ok, pustimo, ja. Fak. Ne, Mandončiča v glavu, veš, to je basket, lega. To je basket. Ne, tam si rekel stand-up, ne, ampak zdaj ne boš nimaš cajta ful, mislim, zdaj tak ne moraš nastopati, ampak vmes je bil punch, ven, da si nastopil, ampak to ti ne boš kar velik cajta poberati, ta organizacija, a ne da? Ja, sej, ko sem se lozil tega projekta, je rekel Uroš Kuzma, je rekel, torej zdaj si se odločil, da boš leto dve ful slab komiks, sem rekel, ja, skledaj. Ne, sej se trudim oboje, ampak sej dejansko ni, sej zdaj ni... Ko bi rekel, ni tako, da ima smisla neki sestavljati neke programe. Mislim, splača se delati neke na zaloga, ampak predstavljaj se pa enkrat, ko bo štartalo to spet, ne vem, naslednje leto, poletja, kdakoli se to zgodi, koliko bo te potem produkcije pa vsega. Sej, mi smo tudi imamo predstavo, ki smo jo stavili na polovici sezone, to ni ponucena predstavlja. Torej, zakaj bi zdaj še ustvarjal še en šov, če še tega nismo nekako... sfurali po vseh krajih, kjer bi mogli. Tako da ne čutim neke blazne potrebe, ampak ja, seveda, vsakič, ko se ponudi priložnost za stand-up, to tudi oddelam. Zdaj pa spet stavljen palc. Ti si res izkušen mačk, ne, pa v žaklu imaš en kup dobrih šal. Marsikaj se da narediti na izkušnje, ja. Ko si ful let v tem, tako ko pri futbalu ali pa basketu, pač pol greš na izkušnje, ne greš koliko. Flash in talent. Sam glih, to sva se vedela ta prvič, mislim, tudi marca, aprila, enkrat, ki sem jaz ful besno pisal, ne, in to rekel, a se zihar to što lahko uporabil. In vsem tem času, ne, ker je bilo tukaj malo open micu, sem videl, da pal tist joki so brez veze. Ne, korona smo itak svi se dotakli, veš, svi zgledamo ko kirurgi s tem maskam, pal gdje si lepši, yeah. Ki nekaj pol frisa zakriva, ne, v mojem primeri, haha, in tako naprej, ampak to je bilo to, ne, od tistih par mesecev dela, tako da je, super, ja, se spomniš, ko sem se pogovarjala o tem, da kako bo zdaj izgledalo to, enkrat, ko začnemo nastopati po koroni, koliko bo tega. In dejansko je bilo to, kar sem predvidela oba, da je bilo veliko teh nekih for, ki so se med tam samo bile tudi podobne, ene malo manje, ene malo bolj, ne, ampak večinoma neke osebne izkušnje. In po eni strani je kar naenkrat rata ful preveč tega, ne, po drugi strani pa ne moreš me na odre govoriti o ničemer drugem, če pač komentiraš življenje, če samo o tem še govorimo in tako. Tako da ponovadi je vsaj na teh nastopih, ko sem jaz bil zraven, kjer koli komik je prišel gor, je prvo naredil ta korona material, ne, potem se je posvetil čemu drugemu, kar je imel že odprej ali kaj tako, ampak prvo si pač tisto dal ven za to, da, ker je tako nekako naravno prijel, smislu, fuck, li kakšen life zdaj živimo. In, by the way, tudi mački so hec, ne. Ej, the best je bilo, lepo te je bilo videti nastopati tudi v Činčinu, in tudi ste bili, ne, stari si pač na filu plec, kukaj se dal, po NJZ seveda priporočili, ampak gdje gremo nazaj na hej, veš, ko me je zanimalo, stari, ti imaš tudi tam, se pravi, poleg komiku, športniku, znanih ljudi, estradniku, ne vem, ko se živo, imaš tudi bende, ne, in videl sem Koala Vojsti, ki so čane naše, pa me zanima, kako pa band pol naredi, a veš, Freddie Miller je eden, ne, kako pa band, recimo, s kem se hvalijo, pol, kaj?
Ja, za bende je tako, da malo teže, ne morejo lih, niso zbrih vsak dan vsi skupaj. Ne? Tako da vsak potem se odloči, recimo, če si frontman benda, se odločiš, ali boš ti sam sodeloval pri Hey.si, ali pa boš pač sodeloval z bendom. Torej, lahko se vsak sam odloči, pa se, lahko je oboje, lahko je in sam in ima en profil, ker je on sam, drugi profil, ker je cel bend. Ne? Ampak načeloma je tako, da avtor ima naj bo to bend ali posameznik, ki ima 5 dni časa, da odgovori na to, pa nekako računamo, da če bi nek bend dol v ta povpraševanje, se v naslednjih, ne vem, 3-4 dneh posnamejo in pošljajo to, da je pol še 5. dan, da nekdo to dobi. Ne. Ampak je pa res, da se splača biti, iz perspektive avtorja, se splača biti zelo odziven na to in ne čakati 3-4-5 dni, ampak posneti še isti dan, če se le da, zato ker ljudje včasih kličejo kao, oziroma pišejo, ej, jutri, moj friend razumel, lahko do jutri posnameš. Tako, se splača biti hiter. To je kar dobro. Pri vsakem biznesu je tako, da če veš ljudi, pač niso toliko fleksibilni. To je tako, ja. Videl sem, da imaš tudi kolega našega Masnaka gor, ne, iz radija Gaga. Mislim, kje ti te ljudje najdeš, no? Mislim, jaz ga poznam, ali že iz tega, ne? Ja, ni tako, da jih vabim sam, pač večno ste, ki delamo to, ne, tako da pač pošleš ljudem mail, da bi sodelovali ali ne bi, ali pokličeš, imaš, če dobiš številko ali kakorkoli in potem eni so za, niso vsi, enih 10% je kategorično ne zaradi tega, ker imajo, ne vem, pomisleke, ne vem, avtorske, umetniške, whatever. Najbrž, če bi jaz ne bi sam fural tega projekta, bi bil v te skupine, ki sem vedno tisti bolj, ki je ne, čakim ali ne jasno, da tako. Ampak potem imaš en del ljudi, ki pa niso ne za, ne proti, ampak so nekje vmes, v smislu, da vidim, kaj se bo zgodilo iz tega, pa se mogoče kakšne priključim. Ne? In hvala Bogu, da pa tako 3/4 ali pa približno tam nekje, 70% ljudi pa je bilo tako za. Ne? Ker če ne bi oni bili za, potem itak se ne bi ni zgodilo. Ampak ker so bili za, potem se je razvilo zgodbo. Tako da je. To je kar cool, Sam ko pa recimo, če bi želel čestitko od nekoga, ko pa še ni na vaši platformi, hej, ko pa pol lahko človek naredi? Lahko, v tem primeru pač predlaga, ne, piše, koga bi imel gor, se imamo tudi to opcijo, da napiše, koga bi imel gor in potem ga mi kontaktiramo, če ga že nismo, seveda. A ja, imate to opcijo, ali pa nisem vedel? Ja, imaš gospodja, mislim, da čisto dovoljno do greš in potem predlagaš, koga bi imel gor, če slučajno še ni gor. Super. In koj končen cilj tega projekta, se pravi, da vem, kje vidiš ta projekt čez 5 let, recimo? Aha. Ja, v bistvu, mi smo trenutno še vedno fokusirani na Slovenijo in tukaj je še vedno izključna ponuba za enkrat slovenska, že koliko mesec in pol ta storitev obstaja in še vedno je Slovenija, ampak zelo kmalo bomo se začeli s širitvijo na Balkan oziroma EU oziroma Adriatic oziroma region, whatever. Vemo, da govorimo o jugi, pa imamo 25.000 izrazov. Tako da, to je naslednja faza, ampak ne bomo se lotili prehitro oziroma se bomo lotili postopoma. Prvo bomo začeli dodajati avtorje iz Srbije, Hrvaške in kasneje Bosne in Črne gore, Makedonije. Ampak zatem bomo pa odprli še isto stran .rs, .hr in tako naprej. Samo pravim, to bo vse postopoma. Prvo bomo dodajali avtorje, da obogatimo še bazo z tujimi avtorji, potem pa ta širitev. Zdaj, čez 5 let, težko ti povem, zdaj jaz bolj, naši plani so malo bolj kratkoročni, ne? Mi bolj razmišljamo, kako bo to zgledalo recimo do novega leta in kako bo zgledalo po novem letu. Tako da ampak ja, zelo jasno, ti moraš stvar razvijati tako, da po eni strani oglašuješ, po drugi strani pa ne riskiraš preveč z oglaševanjem oziroma ne mečeš denarja po nepotrebnem skozi oglaševanje ven in obenem poskušaš obogatiti to bazo ponudbe z nekimi izvirnimi idejami, ki še ni bilo. Recimo za december bomo uvedli profil Božička, oziroma najbrž kar vse tri, in Miklavža, in Božička, in Dedka Mraza, kjer bojo potem starši, ki letos nimajo opcije
da, pač, da otrok doživi Dedka Mraza v živo, bo tukaj dobil personalizirano sporočilo strani Dedka Mraza po relativno ugodni ceni. To je pa super ideja, to, to je dobro. Ja, ni moja. Ja, se obstajajo vse knjige, kako jih lahko naučiš. Jaz sem ful imel srečo, to sploh moram pojasniti. Jaz sem ful imel srečo, vsi se spomni, vsi se pogovarjala midva, ko, ko sem pač sam nekako poskušal to zalapiti in sem iskal ljudi okrog sebe. Ampak potem, ko sem naletel na to ekipo iz New Momenta, ne, ki je fantastična, s katero se ful razumem, malo se ful nekaj deremo zdaj. In oni pridel z... S kakšnim delom pridem jaz ven, s kakšnim delom pridejo oni in potem smo pa še to IT podjetje Kaldi angažirali, ki tudi so zelo taki profiči, ki vejo, kaj delajo, tako da vse skupaj je na ful, ful lepa sinergija. Ja, to, to je the best, ne? Ker če imaš dobro ekipo, je pa tudi lažje sodelovati. Ne? Se, se ja, veš, ne? Prebasketi. Vsa področja imam. Prosim? Ne, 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 vse to prebasketi, ne? En mora prenesti žogo, drug mora odigrati, ne? A veš, in tako, tako. Tako, ekipa mora delati skupaj, da? Ja, ja, vse pozicije mora biti smiselno zapolnjene in pokrite. Ne? In če nimaš pač enega na, na, na štirki, moraš zrihtati enega Randolfa, ki bo, ki bo to pokril. Ne? Tako da, ja, tukaj isto. Smo pa zelo dobro pokriti na vse ključi. Pa še imamo Matevža, Matevž Berkopec, on je pa pač stručko za, za družbene medije, pa družabni. Nekoč se nas kregali, če smo rekli družabni in nedružbeni, zdaj nas kregajo, če rečemo družbeni in nedružabni. Ja, zelo fajn ekipa je odzadaj. To, to, to je dobro, to je dobro. Veš, to je lepo, da, so, da, da sodelujete. Pa tudi komiki, ne? Komike, stari, tlek sem gledal, a veš, ene sploh jih ne vidiš na odri, ne, Slakonje recimo, kje još to srečo, kje još srečo Slakonje, jaz ga nikoli nisem še videl. Res. Ja, če bi bil na celjskem sejmu, letos bi ga videl, ker imel, mi smo imeli tim, pižama pa jaz en večer so bili Bergant, Novak pa Kuzman in en večer pa je Slakonja imel one man show, tako da lahko bi šel tja. Ma dobro, se me tudi ne zanima tukaj, pa kaj bo, ne? A veš, če, ne, če zbiram te komike, a veš, po celi Sloveniji se fluo sam okrog, da dobim te intervjuje, stari, pa sploh ne vidim, nisem še okoli videl njega, ne? Ampak, ja, dobro, zdaj, greva nazaj na hej, hej, ne? Kako imaš te zdaj, recimo, to nabor ljudi, kakor sodeluje pri tem projektu? Ukvirno, je to... Tako, nabor avtorjev. Ja, je to 50? Trenutno je okrog 80, se mi zdi. Okrog 80. Tako da, ja, vse, tu, tukaj sploh ni, ko bi rekel, sploh ni neke, nekega razmišljanja o tem, ti moraš imeti gor čim več, razumeš, če, če lahko imaš 200, imaš 200, če lahko imaš 500, imaš 500, gre se za to, da, da je ponudba čim bolj bogata, ne, ker nekor smo ful, ko bi rekel, ena taka otroška bolezen vseh ljudi je tisto, a, ti sploh ful znan, a, ja, sploh nikoli nisem slišal zate, to sploh, če, če si ti nekomu znan ali pa nisi, to sploh ni relevantno. Spet obstaja pač nekdo, ki je, ki je zelo, zelo znan in popularen za določen segment ljudi. Ne? Tako, naj bo to, ne vem, nekdo z YouTube-a, nek ful popularen YouTube, ki je za mlajšo generacijo, ali pa nekdo z Instagrama, ne vem, neka influencerka, ki jo spremljajo, ful enih žensk, ki jo spremlja, pač ti dejansko moraš imeti čim več ljudi, da pokriješ čim več teh različnih segmentov populacije. In sploh ni dileme o tem, koga... jaz sem samo vztrajam pri tem, da ne vabimo politiko noter, ker se mi zdi nepotrebno, sicer te moji partneri so ful taki. Zakaj pa ne bili pahol, da gor se on je ful zvezda na Instagramu? Tista lik zaradi tega, ker on bi mogel voditi državo in ne bi zvezda na Instagramu. Jep. Ampak ja, ja prosim. Ne, ba, te naši politiki stari so ko najstnice, skozi visijo po teh Instagramih, Twitterih, pa vse to stari, to ni za kamer, ne, mogli delati druge stvari. Ampak pustimo, ba, to sem zdi kar modra odločitev, da politike izločiš, ne, a veš, ja, mislim, da je to dober, ja, ja, to je obenem dober PR, da pač imaš vse na neko stališče, ampak pravim, zato, ker je ful težko potegniti črto, ne, če ti enkrat rečeš, ok, Pahor je tak, ko bi rekel, neškodljiv, kar je relativno res, ampak pol pa, tako, ok, kaj boš pol ti izbiral tisto, kom boš pa imel opravka in s kom ne, ne.
nekdo je danes tak, pa jutri je ekstremist v politiki. Ne. Se tudi, tudi SDS niso bili vedno ekstremisti, zdaj so, ampak ne vem, 10 let nazaj so bili neka bolj normalna desnica. Ne. In tako naprej. In kje boš ti pol potegnil to črto? Najlažje je reči, politiko ni, adio, gotov. Mislim, ja, ker tukaj bi se bolj ko ne zajbavala. Si predstavljaš Luka Mesec, da bi za prebrat, kuk je, ne vem, Janša super ali pa nekaj tazga, valjda, da tega ne bi naredil. Ne? Ja, ne. Daš, naročiš Janši, da bere komunistični manifest. V njegovem primeru, rad sam dobro naredil. Čim bolj, čim bolj, to, ne to. V bistvu on ga že zna na pamet. Da pustijo te politike, da srečne Daše. Cool, cool. Se pravi, ekipo imaš dobro, bazo imaš dobro, zdaj upamo sam še, da bojo naročniki začeli klikati pa naročevati in to z Božičkom stali, to je fantastična ideja, veš. Otroci ne preveč sletkari, ne? Če ne boste bez tak, ok, pustimo. Ja, se bomo sproti, to so ideje, ki pač prihajajo sproti, pa sproti bomo še marsikaj razvili, kar zaenkrat ni še gor, ampak bo, pač sproti, kot se premika. Recimo, ena stvar, ki se je pokazala, je ta, da, kar je tudi Cameo zdaj štartal, ne, po 4 letih delovanja oni so štartali biznis vejo, ne. Pri nas pa je zelo hitro se pokazalo to, da obstaja tudi ta nek segment, ki so začeli klicati ljudje oziroma pošiljati naročila ljudje iz podjetij, da bi radi oni, če lahko, ne vem, Klemen Slakonja ali pa kdorkoli od teh res prepoznavnih, če lahko nek njihov izdelek ali pa, ne vem, brand spromovira, pa tisto stari, le, to ni to, to je ta... je namišljen za, mislim, namenjen za fene, ne. Ne pa, da ti zdaj tukaj za nizko ceno dobiš, ponovadi za tako storitev je, ne vem, krat 8 ali krat 10 v primerjavi s temi vsotami, ki ljudje imajo gor, ne. Ampak, če pa je vseeno povpraševanje, potem lahko začneš razmišljati za tem, ok, gremo še narediti neko vejo, biznis, ne, in potem tam pa narediš drugačno ponudbo, pa tudi drugačne pogoje sodelovanja in potem tudi vprašaš vsakega avtorja po sebe, a ga sploh zanima, takšne vrste sodelovanja, ampak to je čisto ena druga sfera in je samo za enkrat. Pravim, moraš imeti pač posluh do povpraševanja, ampak je pa, ko bi rekel, preveč je zdaj dela s tem, da bi se ukvarjali kar tako je še s tem biznis variantom. No, pa tudi resne podjetja vejo, da so za to marketinške agencije, kakor tam naročiš človeka in oni zrihtajo in dogovorijo vse. Točno to, ker tukaj z hej, tako kot je zdaj, ne, ti konkuriraš v resnici darilom. Konkuriraš darilom za rojstni dan, za obletnice, to je tvoja konkurenca. Ne. Če pa greš tja, tako kot si rekel, ne, pol pa so že nekako konkuriraš drugim stvarem, ne, in sploh ni čisto drugačna igra. Ja, ja. In smo glih pri darilih, ne? A veš, šope, krož, je stari 30 evrov, je nič takoj, ne? Pa ej, pač uvide, če za četri. Ne bom rekel, kjero sedičajno sem šel, ampak sem šel kupit ženo, to je bilo lani, mislim, da lani, ali letos. Žena mi poslala, da kupim nek šope, krož, pa nič posebna, ne nekaj hudega razmaja, ne, nekaj rekla, da kupijo, ne, 5 vrtnica, kaj je rekla za sosedo, ki ima rojsten dan, in potem šel tja in... ker mi je bilo brez veze, samo vrti, sem rekel, dajte še par teh nekih mikro majhnih rož vmes. In pol itak mi je bilo, pa ne morem jaz zdaj samo nje, moram še ženi. Ne. In sem še ženi tak en šopek, ko sem šel plačati, potem, ko sem se vrnil v Kamenško, ko je stalo 2 šopka rož, 5 vrtnic, pa nekaj male, koliko mi je bilo. 116 evrov. In je bila vrsta, stani, vrsta je bila ta, ko so bili vsi stani. Tako da, pol je tisto. Sej, veš, kaj je hecno? To, da nekoč smo pač zadarila v jugi kupovali kavo, ne. Ja. Nekoč smo kupovali kavo, smo kupovali, ne vem, Bajadero. Pingote, pa, ne vem, ali pa, kar jaz še vedno počnem, prijasnem, kupuješ obleke, ne, ko sploh tako nima veze z njegovim kusom oblačenja, karkoli mu ti nekaj kupiš, ne vem, bundo, ki je sploh noče nosi. Ampak zdaj se to premaknilo iz tega, da ljudje vseeno živimo v zadostni tej kapitalistični blaginji, da
za te neke stvari je precej že priskrbljeno in potem ljudje hočejo nekaj doživeti. In potem ta darila so se premila iz tega, da nekaj dobiš, materialnega, da imaš, v to, da nekaj doživiš. In v tej smeri je tudi ta storitev. Se pravi, to je super. Ja, le, ja, se je slišal. Ja, valjda. Mislim, da vsu steno vsak taj. So v redu, so v redu. Ej, to v bistvu imaš ful dobro, ful dober point, ne? Ker ko češ človeku kupiti, kukor ima že vse, veš, ma še, to, mar si ga še to vprašaš, mislim. Ja. V resnici. Še pa še te, da pa ti. Mali. Da pa ti. A veš, človeku ima vse, komu češ kupiti, a veš, ti imaš tle familijo, srečen človek, ne? Ja, pa čestitko, ne? Čestitko je da tako lepo, ne? Ja, sej, zdaj imamo, mislim, to je ono, kot mar si ga si govori, za, on, vse on ima vse, noben nima vse, ne? Ampak je pa tako, da tisto, kar nema, ne boš mu kupoval nekaj, ne vem, za Jurija ali pa za 500 evrov. Medtem, ko pa za, ne vem, 30, 40, 50 ali pa dva frenda data po 25, pa potem je 50, ne vem, 100 tudi, če se jih več nabere, to pa narediš. Ne? Tako da, ja. Vse je, jaz vedno gledam, da projekte, ki jih delam, da so nekako v duhu časa, ne. Tudi, ko smo recimo lansirali predstavo zgodovina Selfie Butla, je bilo v duhu tistega časa, takrat je Selfie bila beseda leta izbrana in nekako šlo iz tistega, da obsojamo Selfie v to, da pač, ok, zdaj se kar sprejeti družbeno, tak prelomen trenutek in je, tisto je bilo v duhu časa. Ne. Tole tudi je v duhu časa, plus korona in samoizolacija še bolj nekako naredi stvar. Zaželeno, ker pravim, jaz sodim po sebi, jaz sem med prvo samoizolacijo naročil 15 stvari prek AliExpressa, pa sem mogoče rabil dve. Tako da sem jih res rabil. Zdaj imam tam enega zmaja, brezveznega, na pol odprtega, ne more ga niti zatlačiti več vuno embalažo, stari, in naročil sem. Naročil sem od unga, kaj že, dale, koma, Wolverine. Od Wolverine sem naročil ono sranje. Pa sploh ne hodim v maškare, sploh nikamor, ne bom tega nucal. Sam pri sebi bom držal tisto vrne. Pa sploh nisem še dobu, by the way, po 3 mesecih, ampak sem pa dal nekaj 6 evrov za to. Tako da ja, bač naši nakupi niso lih racionalni. Ne? In je... pač... Nadiš nekaj, da ste nekaj zgodilo. Ja, to je ta kapitalistična blagina, ki ne vem, več kot bel sploh. A on se sav si že spravil promet, vem, da si ga zadnje nekaj podojil. Še vedno je v kleti, nijem, kaj znam. Veš, koliko imam v kleti stvari, koliko bi jih najdaj izmetal, ampak ker vem, da sem par 10 evrov dal za vsako stvar, ne morem kar vršta ali pa ne vem, kar podarjati. Vse sem že podarjal, samo tako, če pomislim, fakt, koliko boš pa kar podaril za vrednost, ne vem, Jurija, pa kar tam ležijo, pa ne vem, pa... Tri generacije koles od Marija, ki jih je prerasel, tam imam, zumeš. Ja, še imam en pisoar za 2 letnika. A rabiš pisoar za 2 letnika? To je tak pisoarček, tak plastičen pisoarček, ko se je prilima, tako kot ono, ko imaš nosilec za telefon na šajbo, ne, tako se prilima na steno ali ne kaj. In potem imaš in noter en tak propelerček, ko on lula noter, da se vrti, da mu je zabavno. Zdaj, če rabiš, kar povej, to pa ti podarim. Za enkrat še ne rabim, hvala. Ampak, misliš, da obstaja kaka spletna stran, kjer lahko prodaje stvari, kako jih narabiš? V Sloveniji. Ja, kaka polka? Ne, veš kaj, sej danes bom marketplace, ta Facebooku pa je še bolj alfa kot bolka. Še hitre enkrat je Aleš Novak naredil primerjavo in je hej prej prodal na marketplace, ko na bolki, ne. Ampak, treba je to, za to majhno soto treba je to poslikati, pa objaviti, pa se oglašati na telefon, pa potem se dobiti tem človekom, ki bo rekel, sem mislil, da je ta pisoarček v malo boljšem stanju, razumeš, ne da se mi vse to. Zdaj, če je imel dosti stvari vrednosti, ne vem, 100 evrov ali 200 ali karkoli, pol bi si dalo, ampak ne vezno nekaj, kar je, ne vem, kolo, zdaj, če prodaješ, koliko boš dobil za to troško kolo, ne, 30 evrov, in zdaj cel ta postopek mora narediti za 30 evrov, ne da se. In pol dolo je zdi, stari, spok ne moram odprem, tako klet se usujem se na. Zdaj smo bila zadnjič pri tebi, kitaro imaš dole, stari, kitaro. Da. To ti podarim, če hočeš, stari.
Ma, na bom kitare, ti je malo stari, kitara je ful dobra, pa tam malo bo zdaj zrastel, malo bo začel kitaro špilati. Malo fil, da si je, ne bom ti podaril nekaj ful dobrega. Ne? Mislim, da je vrat zvit, vsako svakočko malo da špilaš, se ful hitro pol raštela, tako da... je ta leva, prav kreslinovska, ti je to črna akustična, ne, ne klasična, ampak akustična, ko je taka ogromna, pa se tak... Za fotkanje je v bistvu kitara, ne? Ni za... Če hočeš kakšno studijsko fotko, da izpadeš kot en kreslin, ne, klobuk že imaš, tako da. Stari, kitaro imam eno tukaj, drugo tam, dva bas kitara in to je to, ker imam tle v Ljubljani. Imaš dovolj, si pokrit. Ma, sem pokrit za enkrat, hvala ti. Ej, the best. Ja, da, v Sloveniji nimamo teh yard sale, ne? Kukor imajo recimo Američani, ki jih poznamo iz filmov. To pa bi imel, vidiš, to pa se želim, da bi bilo. Pa niti ne vem, če v Ameriki to še vedno obstaja. Mislim, da tu je to bolj stvar preteklosti, ne vem, mogoče. Garage sale, ne? Da daš vse, kar imaš v garaži ven. Pri nas to pred blokom včasih otroci naredijo, pa prodajo neke take bedarice, enka spomladi. Ampak, da bi bilo več teh nekih malo bolj zares, pa da ni polši sejem, ampak da lahko kar nekje v svoji četrti to narediš, pa daš vse na mizo, kar imaš, to pa bi naredil, to pa je z veseljem naredil. Pa tudi eno popovdne ali pa cel dan preživel tam, tako da malo nekaj si pogovarjam z ljudmi, pa se malo nekaj cenkamo, to pa bi hotel. Tako da, če slišiš kje za kako tako opcijo, stari, kar povem in kar grem takoj. Ko pa ta vaša skupnost, tam, ko se imate lučni šum parket, pa igrala tam na sred bloku, da bi tam naredila, veš, pa kakaj, če vape še gor rukneš, pa imate blokovsko snidenje, ne? Ja, zdaj je v tej koroni, to je bilo fantastično. A ja, točno, ja, zdaj se je ful dobro družit, ful dobro. Ja, ja, ne, zaprejem se. ja, ne, vse to, ne vem, to je taka stvar, ko jaz na to gledam ful romantično in jaz to bi počel, to si mislim, nekaj normalne cajce se vedno. Lahko pa tako narediva, ne, da če kjer naroč za hej hej nad Jurija, ne, da dobi pa še tvojo kitaro zraven, pa se podpišeš lahko nad jo. Evo, lahko bi tako, tako razredni giveaway. Za en video spot jo lahko razbiješ, tako brrrr. Kao metalci jaz, ne punk se so to dela. Ja, lej, stari, ne vem, kam se bo vse razvijalo to podjetje, ta projekt, ampak ja, nikoli ne veš, mogoče pa. Pa ne, stari, preveč stvari tudi ni pametno gor deva, tudi zdaj je zelo clean, tisti, ko še niste bili, pa si pogledati, da bo tudi link od spodje vpisi, pa hej, hej, napišeš v Google, pa se vas takoj najde. In je clean, in je ena stvar, in točno veš, ko dobiš, in je top, stari. Da vem, če bi še kaj dodali v vas. Smo bili ful zadovoljni s tem, kar so Karli naredili. Dejansko so v zelo, zelo kratkem času ustvarili eno zelo kompleksno zadevo, ker to ni navaden page, to je, ker tudi ni navaden tak multi-vendor page, ker ga imajo ene trgovine. Dejansko zadaj mora stvar res laufati, uploadanje video in tako naprej in kompresija. Ampak so naredili dejansko v mesecu in pol. Mi smo se zastavili 16. september za launch in se 16. septembra je lansirana strani in vse deluje, tako da svaka in čast. Kako imate pa politiko, recimo, da Murčku, kar je dobil tvoj video, ko lahko z njim naredi pol? Aha, kaj uporabnik? Ja, pravice so take, da je to tvoj video, lahko ga dol snameš in ga tudi imaš zase, ne samo pa, da šeraš link, ampak pač ga shraniš, ampak lahko ga tudi objavljaš javno, je pa časovna omejitev 13 mesecev, da lahko ti to objavljaš na Facebooku, na Instagramu, kjerkoli želiš, tako da, če si letos imel rojsten dan, lahko objaviš in potem lahko še naslednje leto, v smislu, kao, evo, tole, ko sem vanje dolgo za rojsten dan, pol pa je konec objavljena, pol pa ne več. Ker nekje mora, ker vseeno avtor ima avtorske pravice in pač kupec s tem kupi avtorske pravice za določen čas. Tako kot mi, ko prodajamo v bistvu te comedy speciale televiziji, kakšne, oni to ne kupijo, da imajo za vekoma, ne kupijo za par let, tako kot se zmeniš. Tako da ja. Ampak, če se te srani, pa se doma lahko gleda tudi čez 10 let ali pa 25, pač njegova stvar. Ja, mislim, to je en zelo lep spomin lahko, zelo lep spomin. Gledal sem tudi tvojo tale selfie bootle, ki sem se pripravil na današnji pogovor, a veš,
In sem bil na tem snemanju, sem se pa spomnil, ne? Sem bil na snemanju, ko si to snemal in ne torej omenjaš Canon 5D Mark III stari, to je aparat, ko ga še kar uporabljam za delo. Zato, ker mašina pač dela, jaz ne rabim novih aparatov, zdaj ne vem, kva sem že vsa, ampak to je ful dober aparat, dela stari. In fora tem, čestitke, ne? Čestitke še enkrat stari za leto in vesel sem, da ful folka ne gleda tega leta, ne? Zato, ker se, se lahko kjer kaj naučil, pa to ni dobro, ker je konkurenca pri hobih in kar velika zdaj. Ne? Ampak ta anekdota, sorry, ki te prekinjam, ta anekdota z fotoaparatom, to nisem se izlagal, dejansko sem od Murča posodil takrat, ne vem, če je bil Mark II ali Mark III, ampak je bil ta Canon in tak ogromen objektiv, sem tam nesel v porodnišnico in ker je bil carski res, sem kar čakal tam, ko je en paparat v sobi zunaj pod obratom in potem, ko je njega prinesla, nekaj ga počesala, sem ga dono, mislim, pa res, res je bila taka ogromna zdaj, ko nikoli prej nisem klik fotograf, nikoli prej nisem, smrljivi Martin. Res se jih ne manjka te dni. Dejansko je bilo res, da sem ogromen fotoaparat, mislim, z ogromnim objektivom sem ga nesel v porodnišnico stavljen. In ni pa res, no, da sem imel stativ še zraven, pa ga nisem pol postavil, ta del se izmišlja. Ampak ful lepo odigraš, ko ga še pospraviš noter, se dejansko delaš tako, aha, tam sosedna, ja, razumem, ja. Spa srečna, ne, tu smo. Da, osnavljaš, ja. Ja. Top. Sej zdaj, tudi pri tej točki z šolanjem od doma, vedno nekako gledam, da prostorsko razvijem stvar, da je čim bolj nekako risanje prostora, to je stol, tam miza, tam je kuhinja, vse, pač, obrtniško. To je stari, to vi ste stari mački, to delate podzavestno zgodbo, znate se staviti košus. Gli s komiki sem ena, zadnji smo imela, mislim, včeraj smo imela Žamastagiča, to bo šlo ven čez par dni, ker imam še par drugih stvari za narediti. Zadnji smo se z Žamastagičem imela glih in prej z Goriškem, koliko je treba vse vlagati neke znanja v te džoke, ne, in koliko se razvijaš pol s časom, ne. Ti dejansko to imaš v žepo, ampak stari, nisem se pa predstavljati, da boš tudi podjetniške vode šel, tako da čestitke še enkrat in želim ti še dobro s HMT-em, no. A imaš še kak ideje za naprej? Ne, vse tole tukaj se je razvilo čisto spontano, pravim v, kaj je to bil, marec, april je že bil, ne, sem naletel na Jay Mora, ki to počne, ki se snema za enega fena, in sem bil, wow, le to, kaj počne Jay Mora, poslal sem Tino, sem poslal, le kaj dela Jay Mora, in tako, ne dela to Jay Mora, to delajo mnogi in to je ta stran, ki je to objavljal, in to je, in pol druga je bila misel, okej, kaj pa, če bi pri nas kaj takega naredili, ne. In potem, ko sem šel malo preučevati Cameo, ne, sem videl, da oni v bistvu so štartali druge strani, mislim, tako sem si predstavil, da mi moramo štartati z druge strani kot oni. Oni so štartali z te strani, da so nabrali eno res tisoče nekih zelo fragmentiranih zvezdništev, ne, torej zvezdnikov, ki imajo zelo zelo osko neko publiko, so bili, ne vem, eno sezono v nekem realityju, ali pa, ne vem, malo so neka Twitch zvezda, ali karkoli, ogromno takih in potem zelo sporadično so imeli te neke A-list celebrities, ko so res taki zelo močni brendi, ki so prisotni v vseh medijih, ne. In sem pomislil, da pri nas pa dejansko je možnost dobiti ljudi, zato, ker ni takih zaslužkov, zato, ker pravi meni Justin Bieber ne bo gor na Cameo, zato, ker on že za meet and greet računa, ne vem, 500 evrov in ljudje stojijo v dolgih vrstah, da to naredijo, z njim se slikajo, pol on ne bo se snemal, medtem ko pa pred nas nihče ne služi milijon, razumeš, in potem jim prav pride, da pač sploh zdaj v tem obdobju, ko je res vse skupaj padlo v vodo, da potem tudi na ta način imajo nek dodaten alternativen vir prihodkov. Tako sem pomislil, da bi to pri nas zaradi vseh teh stvari, ki sem jih zdaj naštel, lahko funkcioniralo še bolje. To je super, stari. Fora te, da si zdaj povedal še eno zelo lepo stvar in sicer to, da če imate rad kazga komika, pa igravca ali pa športnika, ko zdaj ne more nastopati, ga lahko še s tem podprete. Tako da, Perca, hvala za tale pogovor, no? Mava še kaj za dodat, ali sam preusmerva folk na hejhej.si? Ne, nima nič za dodat, to je to. Sej lahko folk kaj vprašajo v komentarjih, pa govorim.
All the best. Okay, še enkrat hvala, sva se vidimo. Čau, čau. Čau, čau.